Moje ime je Rosana, stara sem že skoraj 26 let in študiram medijske in komunikacijske študije na fakulteti v Ljubljani. Pri Alphacanu pa delam že skoraj 3 leta. Z Alphacanom sva se prvič srečali, ko sem vpisala Mint na skupinske tečaje prve stopnje. In od takrat so v bistvu naredile tudi prvo stopnjo, drugo stopnjo, tretjo stopnjo in pa tudi AVP izpit. Imam 2 psa. Starejša je stara že 13 let, je pasme bradati škotski ovčar in z njo sem tudi začela tekmovati v agilityju. Kasneje se je pridružila tudi psička Mint. Mint je pasme border collie in sicer je kratko dlaka, bo pa stara tudi že 5 let in z njo pa aktivno tekmuje v agilityju v najvišji kategoriji, delava pa tudi pašo, frisbi, vlečne športe, začeli so pa tudi reševanje. Agility je pasji šport, kjer skupaj vodnik in pes premagujeta različne ovire. Na tekmi je tudi omejeno s časom in pa s kazenskimi točkami, oziroma cilj je, da se pride v najkrajšem možnem času brez kazenskih točk na cilj. Z agilityjem lahko izboljšamo vez med lastnikom in psom, saj je to neka taka disciplina, kjer se lahko oba zabavata in kjer je tudi dovoljeno za psa, da je lahko malenkost bolj nor, divji, da lahko tudi laja, teče, tako da se ponavadi psi zelo zabavajo pri tem in kar je zelo dobro za naš odnos s psom. Z agilityjem se lahko ukvarjamo tako tekmovalno, kot pa zgolj za zabavo, se pravi, ne rabimo iti na tekme, lahko samo treniramo na poligončku in se pri tem zabavamo. Agility lahko delamo s katerikoli psom, vendar je treba paziti, da če je slučajno pes težji oziroma večji, da temu prilagodimo tudi skoke in pa težavnost. Najbolj popularna pasma za agility so ravno border collie, vidimo pa tudi kakšne avstralske ovčarje, pri manjših pa šeltije, papilončke in tako dalje. Poleg agilityja Min zelo uživa tudi v vlečnih športih, in sicer recimo canicross, ki pomeni tek s psom, ali bikejuring, v bistvu vleče kolo. To sva predvsem začeli zaradi tega, ker je imela Min blazne probleme s hojo na popuščenem povodcu in se nisem želela konstantno z njo prepirati in sem se odločila, da bom to njeno željo oziroma njen talent usmerila v nekaj koristnega. In tako se v bistvu obe spraviva ven teč in pri tem zelo uživava. Vlečne športe svetujem predvsem za tiste kuške, ki zelo radi vlečajo in imajo njihovi lastniki s tem težave. Ni pa nujno, da recimo moramo s psom prav teč ali kolesariti, lahko enostavno si ga samo privežemo za pas in gremo z njim hitro hojo ali gremo z njim v hrib, da nas vleče in pri tem porabi odvečno energijo. Vsi, ki bi želeli poizkusiti pasje vlečne športe in ne veste točno, kako bi se tega lotili, za vas pripravljam tudi spletni tečaj, kjer boste dobili vse informacije, na kakšen način začeti, kako pravilno psa pripraviti na vleko in kako poskrbeti tudi za varnost med treningi. Ne glede na to, da se z Mint ukvarjava z veliko različnimi pasjimi športi, mi je pa zelo važno, da je tudi družinski član, ki je sposobna doma tudi počivati in tudi če greva, ne vem, v gnečo ljudi, da se je sposobna lepo obnašati, da ni živčnosti in da je socializirana, da neutralno sprejema dražljaje iz okolice. Tako da sva tudi ogromno časa posvetili temu. Zame Alphacan vzgojen pes pomeni, da je pes naš spremljevalec,
da nam ni v breme, da nam ne povzroča težav, ampak da nam olajša naše življenje in ga lahko vzamemo s sabo povsod, ker smo v njega prepričani, suvereni in mu zaupamo.